Pozdravljeni, dragi moji, spet na mojem kanalu Gospodu je moja moč. Rada bi delila z vami zgodbo, kako je žena iz Hrvaške prijela besede Jezusa Kristusa. To so besede, ki jih je Julka Šimašek iz Našic prijela, ko trdi od Jezusa Kristusa, ki napovedujejo prihajajočo temo, a tudi zmagoslavje male Božje črede z Jezusom pastirjem. Jezus Kristus je odkril. Tema, ki ti jo pustim videti, ima tudi ta pomen. Grehi ljudi so tako črni, da bodo zastrupili vse na zemlji, pa tudi celotno čisto atmosfero in celo moje nauke, ki jih pridigam med svojimi služabniki. Greh bo zatemnil vse. Sonce, ki greje zemljo, simbolizira mene, njenega stvarnika. Neverniki pravijo, da ne obstajam in me zanikajo, saj me ni nikjer videti. Kakor ste videli, tako bo. Prišel bom hitro in v slavi, vsa moja bitja, ki bodo preživela veliko stisko, me bodo videla. Nihče takrat ne bom mogel reči, da me ni, da ne obstajam, ker bom blizu zemlje in vsa bitja na zemlji bodo slišala moj glas. Takrat me bo videl prisotnega in drugič ob zadnji sodbi. To bo moja mala jata in jaz bom lebdel nad njo. V tistih dneh bo en pastir in ena vera, tista rimokatoliške cerkve, ki sem jo ustanovil, ko sem vidno hodil po zemlji. Po težavah, ki jih bom povzročil svojemu trdovratnemu ljudstvu na zemlji, bo vstal dober in čist rod in zemlja bo obilna z mojimi darovi. Moji sinovi in hčere bodo spoštovali moje zapovedi in vsi bodo živeli in rasli z mojim blagoslovom 30 let. Kasneje se bo moje ljudstvo spet obrnilo k zlu in grehu. Potem bom poslal svojega glasnika iz nebes, Enoha in Elija, da bosta ljudi učila prave vere. Pihal bo mončan topel veter južnih smeri, zajela bo vso državo in povzročila strašna neurja. Zatem bo kak ducat strel naenkrat udaril v tla s tako silo, da se bo ves tresel. To je znak, da se bo se začela veliko trpljenje in črna tema. Trajal bo 3 dni in 3 noči. Zaradi tega naj se ljudje zateče v svoje domove, jih dobro zaprejo ter blagoslovijo sebe in hišo s posvečeno vodo in prižgejo blagoslovljene sveče. Zunaj se bodo dogajale strašne stvari, da bodo tisti, ki si bodo upali pogledati, umrli. Vsi zli duhovi bodo izpuščeni na zemljo, da bodo lahko sami uničili svoj plen. Zli duhovi bodo tulili na deželo in klicali mnoge, da bi jih uničili. Posnemal bo glasove sorodnikov in prijatelji, ki niso dosegli nobenega varnega kraja. Ko se začne ta groza, nikomor ne odpirajte vrat. Marsikje se bo v strahu zbralo več ljudi. Iz iste skupine bodo nekateri preživeli, nekateri pa propadli. Za tisti dan in za tisti trenutek in za tisto temo bodo mnogi pripravili blagoslovljene sveče, a ne bodo gorele, če ljudje ne bodo živeli po mojih zapovedih. Drugi jih zaradi strahu ne bodo mogli prižgati. Tistim pa, ki verujejo, tudi če imajo samo ostanek blagoslovljene sveče, bo ta zdržala tiste 3 dni in 3 noči in ne bo ugasnila. Nekateri ljudje bodo padli v globok spanec, ki jim ga bom poslal, da ne bodo videli, kaj se dogaja na zemlji. Kdo je Julka? Julka Šimašek, rojena 1921 v Našicah, je bila članica 3. reda svetega Frančiška Asiškega. O njej je malo znanega, le da je bila bogata z mističnimi izkušnjami in preroškimi videnji. Je pa v njih publikacijah izšlo 7 knjig njenih zapisov v hrvaščini in 3 v angleščini. Najbolj znane knjige se imenujejo Jezus te kliče, ki se nahaja v PDF obliki na internetu. V njih so zapisana številna videnja in pogovor z našim gospodom Jezusom Kristusom.
Ta razodetja so zasebne narave in ne sodijo v obljubo vere, ampak le kot spodbuda za razmišljanje, premislek in razsodnost. Podobna videnja so imeli blažena Ana Marija Tiaga, sestra Elena Ajelo, redovnica iz Kalabrije, in Elena Leonardi in sveti Gaspar de Buffalo. Tudi drugi svetniki so imeli podobna videnja. Blažena Ana Marija Tajga je prerokovala naslednje. Bog bo poslal dve kazni, eno bo v obliki vojn, revolucije in drugega zla in se bo začelo na zemlji. Drugi bo poslan iz nebes. Velika tema bo prekrila vso zemljo in bo trajala 3 dni in 3 noči. Nič se ne bo videlo in zrak bo napolnjen s kugami, usmerjenimi predvsem na sovražnike vere, a ne le na nje. V času trajanja te teme bo nemogoče uporabno umetne razsvetljave razen blagoslovljeni sveč. Kdor iz radovednosti odpre okno in pogleda ven ali zapusti hišo, bo na mesto padel mrtev. V teh 3 dneh naj ljudje ostanejo na svojih domovih, molijo rožni venec in kličejo k Bogu za usmiljenje. Vsi sovražniki cerkve, znani in neznani, bodo v tej svetovni temi poginjali po vsem svetu, z izjemo nekaterih, ki bo Bog malo spreobrnil. Zrak bo nesnažen zlimi duhovi, ki bodo pojavljali v najstrašnejših oblikah. Vera bo preganjena, duhovniku pa pobiti. Cerkve bodo zaprte, a le za kratek čas. Sveti oče bo prisiljen zapustiti Rim. Po teh 3 dneh teme bosta sveti Peter in sveti Pavel, ki bosta prišla iz nebes, pridigala po vsem svetu in izbrala novega papeža. Iz njihovih teles bo zasijala velika luč, ki bo počivala na kardinalu, ki bo postal papež. Krščanstvo se bo nato razširilo po vsem svetu. On je sveti namestnik, ki ga je Bog izbral, da zdrži nevihto. Na koncu bo prejel dar čudežev in njegovo ime bo slavljeno po vsej deželi. Celi narodi se bodo vrnili k cerkvi in obličje zemlje bo prenovljeno. Rusija, Anglija in Kitajska se bodo pridružile cerkvi. Besede namenjene sestri Aleni Ajelo. Besede blažene matere. Oblak, iz katerih bodo sijale ognjene strele in ognjena nevihta, bo prešla nad ves svet in kazen bo najstrašnejša, kar jih je kdaj zabeleženo v zgodovini človeštva. Trajalo bo 70 ur. Hudobni bodo zdrobljeni in odstranjeni, mnogi bodo izgubljeni, ker bodo trmasto vztrajali v svojih grehih. Takrat bodo začutili moč svetlobe nad temo. Ure so blizu teme. Blažena mati je materi Eleni Leonardi povedala naslednje. Nepredvidljiv ogen se bo spustil na vso zemljo in ničil velik del človeštva. To bo čas obupa za hudobneže, s kriki in satanskim ukletstvom bodo rotili hribe, naj se zrušijo na nje in poskušali najti odrešitev v jamah, a za manj. Tisti, ki ostanejo, bodo našli Božje usmiljene v moji moči in zaščiti, medtem ko bodo vsi, ki se nočejo pokesati svojih grehov, našli svoj konec v ognjenem morju. Sveti Gaspar de Buffalo. Smrt preganjavcev cerkve, ki se ne pokesaje, se bo zgodila v 3 dneh teme. Kdo bo preživel temo in strah tistih 3 dni, bo mislil, da je sam na svetu, saj bo ves svet prikrit s trupli. Blažena Marija križanega Jezusa iz mesta Pau, imenovala Mala Rabka, ki jo je leta 1983 za blaženo razglasil papež Janez Pavel II., ustanovitelj karmečanskega samostana v Betlehemu. V temi, ki bo 3 dni, bodo ljudje predani zlu, poginili, tako da bo preživela samo četrtina človeštva. Te zgodbe bi nas mogle predramiti, da se spreobrnemo in začnemo verjeti, da je Jezus Kristus naš odrešenik, naše edino upanje, naša luč. Če vam je video moj všeč, se lahko naročite na moj kanal Gospodu je moja moč. Lajkajte in komentirajte, vesela bom vaših predlogov. In če želite, me lahko podprete s tem, da delite.
Hvala vam. Gospod vas blagoslovi. Marija naj vas varuje. Amen.